Nekje v brezkrajnem in zagonetnem vesolju se vrti drobna, a izjemna majhna pikica, pravijo ji Zemlja. In nekje na tej pikici se nahaja majhna deželica, ne tam, tam ja, pravijo ji Slovenija. In v tej deželi je majhen kraj, tamle, ga vidite? Bistrica ob Sotli. In od tam vejejo čudne reči. Dobrodošli v Bistrici ob Sotli. Na prvi pogled ta kraj ni nič drugačen kot katerikoli drugi manjši slovenski kraj. Bog je življenje samo, življenje srme, življenje res. Obdaja nas čudovita narava, vse naokrog, hribi, doline in reke, pa zelenje. Imamo pa tudi vse ostalo, kar je potrebno za normalno življenje. 3 cerkve, ki skrbijo za našo duhovno rast, pa Kunšperski grad, oziroma kar je od njega ostalo, nekaj kužnih znamen in križev posejanih naokrog, pošto, banko, 2 trgovini, od katerih ima ena tudi košarkaško in nogometno igrišče, pa sedež občine, kajti seveda nismo edini kraj za 1500 prebivalci, ki je hkrati tudi občina, saj ne v Sloveniji. Imamo salon pohištva, bencinsko črpalko z lastno telefonsko govorilnico, gasilski dom, zdravstveni dom, kulturni dom. Imamo šolo in 2 vrtca, pa tovarno, ki jim daje kruh mnogim in gotovo več kot en transformator. Ne smemo pa pozabiti tudi 4 gostiln, ki so priljubljeno in pomembno shajališče vseh. In v eni izmed njih se je dogajal tudi naslednji pogovor, ki govori o nekem drugem bistriškem prostoru. Zakaj vi tebe si nabavil biljard, si nabavil pijačo, si zapufal za zvočenje? To so bili te vsi historiki, ki bi radi pri vsaki stvari fakti zgodbo, pa bolj me kurat za zgodbo. No, Zdaj se pa razgovor. mi smo ga pili, nam je bil tu žur, to ni zmene zgodbe, to ni zmene vizije, zupa je bil še tega cigrupa in to je to. Video z Davidom ste začela, kaj ste video delali z Davidom? Jaz nisem več kaj veliko. Zrihtali ste pospravili, ne? Da smo pripravili Petru pa Nataliju, da so pospucali. Dej pove prvi koncert, no, kdaj je bil? Kdo je bil? Dežurni krici, ali kaj so mi prvi? Si špival? Ja, ko misliš, da se ne spomnim, ja, mi je prvi koncert. A ja, mogo lahko mi daš ne vem kaj, pa veš, da se ne spomnim. Ne poznaj mi tule, ne bom šel srat tele. Če bi, ja, bilo je, to pa je naš prvi špil, enen izmed prvih bil. Vsekakor stari, eden izmed prvih špilov, ne, kaj pa meni ne najbolje, ne, spomini ostalo, pa so bili sami Bistričani, ne, adijo, ne, Bistričani, pa Bistričanke. Stari moj, odlično. Celo snemaš, ali kaj, ne, jebotno. Ja, poglej. Pa dej, ej! Ne moriš tega, no, posneti. Zakaj pa te zadelam, če ne? Ej! Ja, mu rezo. Ej, ne, no! Skrit puca. Zdaj pa imeli eno fotko, tako zdaj pa vsi pred WC-jem, da posnemamo tudi. Človek, ko se postavlja. Vse zresne, ne? Vse zresne. To je v bistvu, jaz mislim, da je staranje, če lahko rečemo pozitivno,
Ni pozitivno. Slabo je. Gremo se udajo. Hvala. Male skrivnosti, veliki sluha. Si mlad, mladost je nekaj lepega. Vedno moraš, se pol zgubljaš sam sebe. Zoriš, ne, kurs, ko stari jačmen. Ko si star. Predstavil vam bom, kako bom jaz naredil mineštro na bistričanski način. Sokoleto, pa doček nemu hin, doček do še strune pele. Tas! Ušli v Bistrico, je tak? Rabimo malo vode. Ne, no. Rabimo enega modreca. Imamo Uroša modreca. Modrec, jaz! Posnemi njega. Pa jaz sem modrec, sam. Imamo vse sestavine za študentsko pašto. Kljub Metulj. Na kljub skromnosti ustanoviteljev smo vsi saj malo ponosni na. Tu so nastopili denimo Demolition Group, Ana Popedan, dostikrat dežurni krivci. V okviru mladinskega društva, ki vodi ta klub, pa tudi Psycho Path, Res Nulius in Zlatko Kavčič. Videli pa smo še mnoge manj uveljavljene bende, ki so pustili pečat s svojo kvalitetno glasbo. In brez dvoma je prav to inspiriralo mnoge izmed nas, da smo začeli z ustvarjanjem lastne muzike, ki je pripeljalo do razvoja 4 bendov. Izdali smo skupno ploščo imenovano Urok in njen idejni vodja Manuel Šterlek po naše Korla je povedal, kaj je namen te plošče. Jaz sem želel z tem projektom Urok, da bi bistrički bendi končno dobili svoje posnetke, svojo plato, ker v zadnjih letih, v zadnjih 7-8 letih se je to marsikaj zgodilo. In napisano je bilo ogromno dobrih komadov, dobre muzike, ki pa pač zaradi trenutnega stanja ali pa apatije v rock'n'rolli ni šans, da bi bili posneti, ni nobenega zanimanja komercialnega in zato smo se pač odločili, da bi se tega mogoče lotili sami in probali potegniti največ z tega ven. Kako smo začeli špilati v tej zasedbi, ko smo zdaj, zgodba, kak je bilo? Pravici povedan je to dolga zgodba, Špicel, Šnicel, moj bratran se ljubi Andrejček, sem se želel igrati basko, Ne more sedek igrati baske, to sem jaz vedno rekel, ampak redo, on je igral baske, rekel, pej ti za bobne, mu smeče pobral na kitaro, capo, sem rekel, cool, Tako se je začeli pol, pač, nanesli tak, da smo pač sedek ne more igrati baske, ko sem že prej povedal, smo dva nekega boljšega, Sedimo kam pes taco moline, na rovijo pa sisa, Tako da, mislim, da je to najglavneje, kam vam zapovedati, Pa snimaš. Je Robi. Ne, može zato tako je, vidiš, če vkoditi, veš. Si. To je Robi. Pizda, zakaj sploh igraš ti z nami, pizda, z smečem pa z menoj, pizda? Na tega, je to muska. Na to, ko smo fajni tim, Tako sem dobil kaseto, lepega dne, In sem naredil par basov, ko sem prišel k vam pojem. In takrat se zalaufal, In to smo najrazložljiv tim, Dobre muska, dobre vezi. A veš ono, pa ne se vprašam. Andrej Černelič, ali As, imaš kaj zapovedati? Idem tako konkretno, ne vem zagovori komu zapovedati, pa ne bo nikdar fertik. Kako delamo komade, No, vprašanje si pravkar postavil, kako delamo komade?
No, viš tu pa bolj prije smečicar, ne, naredi tako eno kitaro, dve, ponovadi, ne, pač v veliki večini primerov, vidim navajen, pa prije ta genij Robert pa Friga, to pa ni težko, ne, veš, špilaš komad, 1-2 leta takoj, ni treba sploh kaj dosti razlagati, ne, tu pa tam nekaj malo žim frižico, kak bi ne nekaj bi špilo, ne, in poj seveda mi zruši moje teorije totalno, naredi 2 boljš, ne, svrbi. In, a veš on, tako pol nastanejo komadi, ne, pol tudi smo vsak svoje predloge, svoje ideje, vse skupaj to se prešpilavamo na vsakih vajah, mislim, gremo skozi komade in se stvar sede, ne. To se mi tako bližne, če se strinjam. Oh yeah, baby. Robert, ja? Kaj pa ti praviš, kak ti je špijat na koncerti? Je stari, turbo film, ne, kot je pa tako, da bi poletel kar nekaj. Tako zadnjič na metelka nas, luči off. Kaj je to vzeti? Mi smo špijali v temi, ono, ne? Ja. Prvo bi rad samo pravičil, nisem seseljak, ampak človek, ki ne zna igrati basa, pač nisem se zameril. Kako igrati na koncertih? Ja, na koncertih mislim, da ni boljšega občutka. Sicer sem igral sam na 2 dobrih koncertih. Prvi je bil na Metelkovi, drugi je pa bil tudi na Metelkovi. Drugi koncert je pa itak the best, ko gledaš folk, če je nadušen, če ni nadušen, te tudi boli kurac, ker je zakon muska in pač ti v glavnem uživaš, to je to. Zmajev rap se danes trenutno ne vidi, čeprav ga vidite. Vidi se le po noči, takrat, ko je mlaj in v dnevih okoli mlaja. To so baje 2 zvezdice, ostanek oziroma zadnji zvezdici zmajevega rapa na prijetnem nebu, ki si ga lahko ogledamo vsak večer in vsako jutro. In te zvezdice niso samo zato tam, da bi svetle, ampak zato, ker imajo posebno znamenje, poseben pomen. Pomenijo marsikaj in prinašajo nam srečo in radost in uspeh za 24 ur. Ambo Boško. Svet je moder, zelene dni, vse barve požrla je modrost, ki se lesti. Svet je moder, zelene dni, vse barve požrla. Prvo, ko smo začeli špilati, smo bili kar dosti svojstveni, smo bili bolj, po eno obdobje smo začeli demolično poslušati kot biki, pa smo malo vplivali na nas, mislim, kar dosti, v bistvu smo prevzeli ta način igranja, take rife in pač take forme, bolj enostavne, Ko smo pa sami prej, na začetku smo pa bolj komplicirali, vedno smo komplicirali, lahko rečemo. Zdaj vmes smo imeli še eno obdobje, ko smo kar te tule smo poslušali kot biki tudi, in tudi se pozna na tem uroki, malo mogoče. Smo bolj take ritme lomili že. Zdaj pa delamo spet se mi zdi bolj tako na začetki, bolj svoje. Tisto, da sem čutil nekih vplivov, Te 3 komadi, ko so na roki, so bili naredi po ognju, po plati ogenj,
Ampak v tem cajti smo imeli tudi malo manj vaj, malo smo se videvali, šli smo, druge stvari v muziki so nas začele zanimati, drugačna muzika in smo začeli ustvarjati tudi drugačno muziko in te 3 komadi bi veseli. Ker ne gre v kontekst k tem, kaj delamo zdaj, drugačni so ko ogenj in na urok pa pašejo in prav nam je prišlo, da so zabeleženi, ne. Zdaj že lep cajt se mi ne zdi kvaliteta muzike, da je muzika kvalitetna, če je zelo dobro odšpilana oziroma da je tehnično dovršeno odigrana, ne? Ampak je kvaliteta muzike v tem, kaj ta muzika nosi s seboj, ne? Tisto energijo oziroma tisto inovativnost, ki so ljudje, ki izvajajo, sposobni dati sebe, ne? To tako, da, ne vem, ko en paradajz, ko ga kupiš tam na tržnici sred zime, ko je na vodi vzgojen, pa v bistvu ful je hibriden, ful je hitro zrasel, nima pa okusa, ni pa dober, ne. On, ko ga pa na vrti posadiš, pa je ful okusen, pa si ga ti vzgajal, pa je dober, ne. Pri muziki je najbolj mi všeč to, da si edino tam lahko svoboden, ko ne vem kdo, ne. Totalno svoboden, če ti paše, ne. Lahko si prenošiš kaj češ, ne, v bistvu. Si bolj svoboden, ko kjerkoli. Mogoče, če greš takle na trening ležet z eno popudne, si tak svoboden, ne. Največja vrednota življenja se mi zdi, ne. Ta svoboda, na enem področju se nekaj si najdeš tam in tam delaš kaj ti paše, in to se mi zdi zakon, ne. Jaz sem Damjan Dobrina, večina folka me kliče Baček, ne vem. Anče je tako zmislil, pa sem pa Baček, se ni važno. No, v glavnem, jaz sem kitarist tule v toti No cenzuri, Bojda Palmu, ne. Jaz sem Luka Dragovan, enega kliče Luksi da Fuksi, igram bombne, ne. Meni osebno je ta glasba, ko jo delamo, pa vsa stvar v bistvu ven velik užitek, sprostitev, čeprav v bistvu ni tok, na trenutke ni tok sproščajoče. Jaz sem Nenad Tutnič, Tuto, Tutko, Budko, Tutko, Prostitutko, bla bla bla. Jaz sem vokalist, glasba mi itak pomeni za familijo vsa. Pojjo še da ljubice na vrsti, tole peči zrež ven. No, jaz sem pa Uroš Ket, basist. Mislim, da je fora basa v tem, da je nekje vmes med bombni pa kitaro, ne. Veš kaj mi povedal, ne, limited edition, ne. To je pa v bistvu toliko lep komad, ne, da ne vem, kaj bi povedal, ne. V bistvu, meni se je dobesedno vsidral v dušo, ne, zaradi tega, ker je glih nastal, pa smo ga izvajali takrat, ko sem
v bistvu bil z mojo ljubiko Nino, ne, tak, kak bi rekel, ne, nimaš pojma. Glavnem, ne vem, limited edition komad, ne, ko da pač so bendovci nočejo več igrati, ne, zaradi tega, ker pravijo, da nočejo več pluti tako globoko v sentimentalne vode, ampak meni osebno je ta komad tako dober, da bi ga še kar špila, ne, tako da vam vsem povem, da zakon komad. Peč je posnel vse naše komade, ko so na plati. Jaz še takrat nisem bil tu, ker sem v tem mestu. Hvala Pečju, da nam je naredil, da nas je rešil na hitro in perfektno. Zelo smo počaščeni, da lahko sodelujemo v tem projektu. Ta projekt je vzel dosti časa za vse, ampak kot vidimo zdaj med projektom, med turnejo, se je splačalo vse, kaj smo delali, kaj se je počelo, kaj smo ustvarili. Za naš kraj, za Bistrico ob Sotli. To je tudi naš zadnji komad danes. Prej bomo končali, prej bojo krivci. Jurjevo je, ne? Zakon je bil. Še bi gledal skozi moje okno videl kako se zbuja in se pretekuje. Fajn je bilo, da se je zbralo toliko Bistričanov, ko se jih je, ne? Je tradicionalni špil, kjer so že nastopali vsi bistriški bendi. Zadnji smo bili mi in upam, mislim, oziroma vem, da je bilo v redu, ne? To je pa največja scena, kaj se pač zgodi vsako leto na našem koncertu Jurjeve. Prije z Bistrice, vsako leto en avtobus. Videl ti to? Stari, en avtobus vsako leto Bistričanov. Bistričanov pizdo, ka so, v bistvu Bistričani so pokjeni, ne? Bistričani so taki folk za žurko, ka ne vem, no, jaz ne vem. Ne bi rad preveč vola, samo kaj če je resen, ne? Državni krivci so za nas v bistvu eni izmed bendov v Sloveniji, ki zelo dosti pomenijo v našem glasbenem prostoru in se zavedajo, kaj pomeni alternativa, ne? Se pravi, vejo, kako igrati oziroma zadovoljiti folk glede rock'n'rolla. To je to. Kdo je prišel na idejo, da bi bil band, ki pa ne razbija s tem? Torej, začelo se tako, da je Simon mene poklical 2 dni prednji je imel, mislim, da kontrolno nalogo iz geografije. Me je poklical, če imam slučajno učbenik za drugoletno geografije in takrat je hodil v gimnazijo Celje. Jaz sem rekel, seveda imam, ne, by the way mi je pa povedal, da bomo naredili band, ne, in da mi jaz basist, prav določajo vloge. Jaz bom basist, Vid ne bi bil bobnar, on pevec in David pač gitarist, ne, to pač njegov brat. David je imel pri Šterken kitaro že prej, vsak je plunil 100 mark, kupili smo opne,
bas kitaro in nikjer nismo imeli placa za vaje. Prvi smo se dobili na božični večer v župnišču celo. Prvo smo bili erotični ritual. Mi muziko stvarimo zelo, meni se zdi, da stvarimo dosti racionalno. Razmišljamo, vsak prihajamo z nekimi idejami, recimo Simon Zakaj, in pol na njih gradimo, dosti pogovarjamo, razmišljamo. V bistvu smo se zdaj že naučili, to malo delati prve, včasih znali. Zdaj že vemo, kaj je naloga posameznika, ne? In pač narediš svoje in pol pa skupaj presodimo, če stvar deluje ali pa ne, ne? Tak je v bistvu. Ja. Zdaj smo tudi malo prišli že do nekega svojega stila, malo nek prepoznavno slog, imamo ideje, kako bi rezonili naprej, ne? Imamo tako tudi dosti skoraj jasno zastavljena pravila, na kak način bi. Ja. Ta pravila bolj zdaj počasno že ratujejo sistem, ne? Koncept, ne samo dela, ampak koncept glasbe, koncept žanra. Smo verniki v bistvu, ne? In vsako prico do verovanja, ne? Verjetno, ali pa celo dolžnost, ni pravi, da je to dolžnost, ne? Bistveno je, da smo v zablodi, ne? Mislim, če so drugi v zablodi, imamo tudi mi, tako smo neko pravico do tega, da smo v zablodi. Stvar je v tem, da vsi smo v zablodi, vedno. Ampak fajn je izbrati tako zablodo, ki ti pač ustreza, ne? Najedno na tempi, tam, da bo lahko ljudem zbežal, če bo nekaj pasno, ne? No, tempel je bil namenjen 3 funkcijam, ki jih prepuščajo domišljiji, tistih obiskovalcev. Zakon. Projekt Rok je fajn stvar, to priložnost. Zašpivamo in tudi seveda, da smo naredili to. Ja, ta projekt Rok je zdaj nekaj, bi rekel, vrhunec tega našega ustvarjanja zdaj. Dobili smo izjemne posnetke. Izjemne posnetke, super sodelovanje z Albertom Ivančičem. V bistvu je on lahko rekel 5. član, ne, tega benda zdaj, on je ful naredil, karakterja svojega vložil in muska je taka, velike mere za dnevi, kakršen pa če. Strašno dobro. A smo vedeli šta? Ne vem, kaj še mi povedali. Strašno dobro podarek, strašno. Je rekel, deva poslušati, pa se je vsedo, ne? Na easy, fajn, tisto, ja, kaj ti še meniš o tem, jaz bi tole tak, na drugačen način, ti dam tole en predlog, da je tole probi malo, ne vem, fajn je bilo, meni je bil užitek z njim delati. Veš kaj, vedno, ko se lotim takih projektov, nekako začutim tisto, v bistvu, obojestransko komunikacijo, ne. Tako kot jaz, recimo, neki dam bendom, tako bendi dajo tudi meni na en način, ne. To ne, ali je tudi začutil Bistrico, ne. Začutil je to naše čustvo, no, ker mi smo v tej Bistrici ful navezani. Jaz osebno sem ful čustveno navezan, vse, koliko me poznate, na celo stvar, ne, ker v bistvu sem del tega in vsi smo del tega in Aldo je to začutil ful, ne, in to je njega pritegnilo, da z nami dela, najbolj, ne. Sicer muzika tudi absolutno, ampak najbolj to, da smo mi res tako čustveno vezani in da stvar polna nekega entuzijazma, ne, in to je, pol se nekaj da narediti, če to, ne, ker to je osnovno, to je temelj, ne, in na tem lahko zgradiš pol res ful, če imaš, ne vem, Aldota recimo zraven, ne.
Prvo, kar me je pritegnilo, je to, da bendi ne delajo kompromisov, da verjamejo v to, kaj počnejo, ne? In to se mi zdelo najbolj pomembno. Ne? Fajn je bilo delati z njem, res noro. Snemal se na easy, v bistvu pri meni vse na prvo, drugo, tretjo. Hashtag. Ne, res bilo je sproščeno, bilo je tako se zagre, ne. Veka, on točno si določi neko skico v glavi in točno neko hočeš ti, oziroma približno, ne. Itak pa naredi potem tako čarovnijo z tega. Majster. Jaz sem že v začetku 80-ih veliko delal z ljubljansko punk in hardcore sceno, ne. In skozi vsa ta leta se mi zdi, da sem tudi dobil nekih znanja in zdi se mi fajn, da nekako to prenesem tudi na mlajše generacije. Ne. In po drugi strani ta ena vitalnost, spontanost do delanja glasbe nekako me dela vedno na način svežega v tem ustvarjalnem smislu, v bistvu zaštekaš to vibracijo. Ne. Pa meni se zdi najbolj prelomno pa pomembno to, da je Aldo zaštekal muziko, ne? Zato ker je izjemno glasbeno in vse splošno razgledan človek, ne? In to je za nas bil veliki plus. Rečemo, ko smo snemali Ogenj, ne? Prvo ploščo, smo pač delali z človekom, ki ga zdaj ne bi imenoval, ko pač naše glasbe ni zaštekal do popolnosti, ne. Določene stvari je zmiksal na svoj način, ne. Pač imeli smo pač enega mogoče malo prepotentnega egotripa, ko je forsiral svoje metalske ideje in zato z mnogimi rečmi na prvi plati nismo zadovoljni, ne. Zdaj je slika in stvar popolnoma drugačna. Kar se samih bendov z roka tiče, ne, se mi zdi, da nekako da nam je vsem skupaj uspelo ohraniti to eno identiteto vsakega benda posebej, ne, ki v bistvu nekako že s temi parimi posnetki nakazuje na to, kam bi lahko šel določen bend. In to se mi zdi, kar se kompilacije tiče, najbolj pomembno. Say that I'm gone. Though now I feel divine from the way you behave. I can see just what I am. You're giving me sun while I'm drowning you in the rain. You can't see clear when I throw sand in your eyes. You're giving me cure while I'm causing you pain. Now get into me too, and it really feels nice. You introduce me to the new frontier, so different compared to the constant fears. I introduce you to the new frontier, so different compared to the constant fears. Tule so nagice. Malo zumiraj. Jaz se zamiram. Tule Magnifika. so pa rokojci. Zdaj, ko so te klubje vsi kot toliko špilajo, pa to, ne, pa se razvila scena, pa nekaj delajo, pa tudi kvalitetne stvari so, ne,
Mogoče je tvoje mnenje o tem vsem, ne? Super, ne, kam. Čakaj, češ. Fajn, ljudje, ja, so mladi, vedno.